Še danes, ko me vprašajo, kdo sem, s čim se ukvarjam, kako se identificiram, naletim na težavo. Ker sam sebe vidim še vedno samo kot nec. Nec, ki se ukvarja s stvarmi, ki me veselijo, ki me polnijo. Zato brez skrbi, če pri vaših rosnih letih ne veste, kdo ste, ne veste, kaj bi radi počeli s svojim življenjem. Marsikdo še pri mojih letih ne ve. Tako da, jaz mislim, da tako kot v meni, je v vsakem od vas ena zgodba, ki ima smisel. Le kaj je tisto, kar nam preprečuje, da bi verjeli v to zgodbo? Zato bi vas prosil, da mi pomagate pri eni zadevi, ki je meni odprla oči. In sicer tako, da v svoji glavi naredite en spisek, na katerem so tri imena. Sicer tri imena ljudi, ki so vam najbolj pri srcu, torej ljudi, ki jih imate iskreno radi, jih spoštujete in bi za njih naredili praktično vse. Ne bi vam smelo vzeti več kot par sekund, tako da se bomo vrili na to temo malo kasneje. Jaz kot ustvarjalec nikoli nisem gledal na umetnost kot nekaj, kar ima pravila, nekaj, kar ima določene točke, katerih se moraš držati, da bi prišel na cilj. Jaz sem vedno to asociiral z svobodo, z raziskovanjem, se pravi, zelo intuitivno gledam na to. Zato ni nujno, da vsak, ki ima risarski ali glasbeni talent, da je umetnik in po drugi strani ravno tako ne rabi med človek talentu, da je umetnik. Ker poanta ni v tem, kaj znamo, kakšne talente imamo, ampak v tem, kako gledamo na življenje in kako izražamo tisto, kar je pristnega v nas. S tem namenom sem vam pripravil nastanek enega svojih del, da bi mogoče v praktičnem primeru bolje razumeli, kaj pomeni ustvarjanje brez pravil, brez omejitev. Že od začetka lahko vidite, da ne štartam s skico, ampak barvo vržem na platno in se igram z njo, se pravi jo vlečem, roka pleše. Vse, na kar se fokusiram, je na to, da opustim kontrolo, se pravi nekako iz podzavesti stiskam, karkoli pride ven. Vedno sem rad tu primeril z ožemanjem mokre krpe. Tako da, ko pa zaznam nekaj, kar mi je všeč, seveda to izpostavim. In med tem lahko vidite, da je marsikater lik že uporaben in tudi ta lik, recimo, žrtvujem za voljo procesa. Če mi je pa tukaj všeč, da ga nočem uničiti, pa seveda ga shranim in ga porabim za naslednje delo ali pa za detajl v tej sliki. Mogoče par besed za tiste, ki vas malo bolj resno zanima slikarstvo. Torej, dostkrat pridejo posamezniki do mene in imajo s seboj več 100 evrov vredne neke prestižne robe slikarske, ker mislijo, da jim bo tu nekako pomagalo. Jaz pa rad svetujem ravno obratno. Se pravi, prvo pisalo, ki ga vidite, prva podlaga, ki jo dosežete in samo akcija. Ker tisto, kar iščete, ni v dragi opremi, ni v čopiču, ni v platnu, ampak je v vaših prstih in v vas samih. Pri svojih začetkih sem dostkrat naletel na problem pri mojih slikarskih idolih. Torej, ko sem gledal te umetnine, sem se spraševal, čemu sploh rišem, ker ne bom nikoli segel do kolen. Pri tem imam glavno vlogo moj mentor Sebastian Šeremet, ki me je potolažil s tem, da naj ne tekmujem z drugimi, naj se ne primerjam z drugimi, ampak enostavno delam na svoji tehniki in na svojem edinstvenem stilu. Ravno tako pridejo obdobja, ko enostavno ne moreš ustvarjati. Takrat se naslanjam na en rek, ki pravi, da umetniki nimamo nikoli blokade, ampak enostavno to je obdobje iskanja motivacije, inspiracije, nekako tako kot dihanje. Se pravi, obdobje iskanja je vdih, obdobje ustvarjanja je izdih. Za konec bi vam pokazal še dve slike, ki so nastale na isti način in očitno izražajo čist druga čustva. Ena je zelo pozitivna, medtem ko druga izraža strah in dvom. To je idealen primer za sledeče. Torej, slabi dnevi bodo prišli in s tem slaba energija. Takrat je še bolj pomembno, da svoj fokus usmerite v nekaj produktivnega, v nekaj, kar vas veseli, ker v najslabšem primeru bo tu za vas čudovita avtoterapija. V najboljšem primeru pa lahko iz tega nastane tudi kakšna umetnost. Zdaj pa bi vas prosil, da se vrnemo na tista tri imena v naših glavah, sicer naše ljubljene osebe. In zastavil bi vam samo eno vprašanje. Torej, ali je na tem spisku vaše ime? Če je vaš odgovor da, potem bom rekel čestitam, na boljši poti ste, kot sem bil jaz. Če pa je vaš odgovor ne, pa bom rekel samo razumem, ker tudi moje ime ni bilo na mojem spisku večino časa. Glavni razlog za to pa je bil, da sem večino življenja dajal samo ljubezen in sebičnost v isti koš. Ko pa sem se naučil, da gre za dva pojma na čisto drugem koncu spektra, sem na samo ljubezen začel gledati kot na nekakšen higienski minimum za našo notranjost. Torej, ljudje smo sposobni si dati ljubezen, spoštovanje, razumevanje in podporo
po katerih hrepenimo od zune. Obnašamo se, kot da smo baterije, ki rabijo nekakšno zunanje napajanje, zato da smo srečni, da se sprejmemo. Dejstvo pa je, da smo tako transformatorji kot generatorji svoje energije. Torej, dovolite mi, da se vrnem še enkrat na mojo uvodno besedo. In sicer, kaj je tisto, kar nam preprečuje, da bi verjeli v zgodbo, ki ima nam smisel? Absolutno nič. Razen nas sami. Za konec bi se rad zahvalil za tole priložnost, da sem lahko delil del svoje resnice z vami in seveda hvala za vaš čas. Vsi ste umetniki in življenje je vaša umetnost. Radi se imejte.